Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji medobčinskega nogometa. Pred nami je zadnji obračun 7. kroga v prvi MNZ Maribor, kjer starše gostijo Jurovski Dol. Na tem obračunu izgleda že vse odločeno pred samim začetkom tekme. Domači, tako kot smo vajeni, prebivajo v zgornjem delu lestvice, kjer se borijo za najvišja mesta, med tem, ko imajo gostje veliko težav, odkar so prišli v višji rang tekmovanja, edino zmago so vknjižili v prvem krogu proti Brunšviku na gostovanju z 1-5, potem pa nanizali 4 zaporedne poraze. Kar pa je najbolj zaskrbljujoče za Jurovski Dol je to, da so vsaj po večini vsi bili z veliko gol razliko, vendar ne glede na vse, bodo starše morale svojo kvaliteto pokazati na terenu, je pa res, da bo konec koncev vse razen visoka zmaga domačih, veliko presenečenje. Sredine igrišča so krenili nogometaši v rumeno-modri športni opremi, jasno, to je tradicionalna barva domačih starš, medtem ko bodo gostje ta obračun odigrali v bordo rdečih in pa modrih dresih. Preletimo še obe enajsterici, pri domačih v vratih Sagadin, v obrambi z leve proti desni Mesarič, Kac, Milec in Habit, zadnja vezista sta Kirbiš in Dobnik, pred njima trio Gerečnik, Miložič in Kovačič, v napadu pa tekmo pričenja kapetan Rok Brek, strateg domače zasedbe Tomislav Grbavac, pri gostih pa v vratih Jarh, v obrambi z leve proti desni Brunček, Majer, Kraner in Zorman, zadnja vezista sta Knupleš in Sagadin, pred njima trio Divjak, Žnuderl in pa Hager, najbližje nasprotnikovim vratom pa je tekmo pričel Šnofl, trener gostov je Silvo Berko. Pred kratkim je ta strateg še vodil ekipo Dobrovc v tretji slovenski nogometni ligi, sedaj pa tretji ali četrti krok, če se ne motim, vodi zasedbo iz Jurovskega Dola. Dolžan sem vam še sodnike tega obračuna, glavni delilec pravice je Jure Hrvatski, njegova pomočnika Raca je Fatlind in pa Urban Kresnik, delegat tekme je Jani Ivan Sajko. Že tako na začetku spremljamo nekaj podobnega, kar smo tudi pričakovali, da bodo domači takoj prevzeli pobudo in iskali hiter zadetek, s katerim bi nekako že stvari začeli postavljati na svoje mesto oziroma takoj v težave spravili goste. V napad se je vključil Habit, pravočasno v obrambi Majer. Še vedno posesti Majer, Knupleš, Žnuderl, še vedno posesti Žnuderl, vrača Sagadinu. Najvišji skok je bil Kac. Habit vrača Sagadinu, vratarju domačih. Mirno Brunček. Majer. Majer je na levi strani iskal Divjaka, pametno Habit vrača Milcu. Kovačič in Brunček v dvoboj, uspešnejši Kovačič. V bloku obramba gostov. Brek je pritisnil na Divjaka, na koncu storil prekršek in prosti strel za gostujočo zasedbo. Sagadin,
Knupleš. Vrača Brunčku. Žnuderl. Še vedno posesti Žnuderl. Lepo je na desni strani videl tekajočega Hagerja. Hager, obramba vratarja Sagadina. Prvi strel na vrata. Na tem obračunu poskušali so gostje z desne strani, je sprožil Hager. Gerečnik ima veliko prostora, v napad se takoj vključuje Brek, pravočasno v obrambi Kraner. Še vedno Gerečnik, tokrat proti oddaljenejši vratnici, izbija Knupleš. Prekršek Dobnika. Mešal se Kovačič, žogo priboril svojemu moštvu, še vedno Kovačič. Šnofl. Dovolj hiter Milec. Milec z visoko podajo, iskal je Brega. Uspešnejši gost je na pamet na koncu Zorman, znova posest pri domačih. Kirbiš vrača Milcu. Habit. Miložič, Miložič na levo stran proti Bregu. Breg s povratno poda proti Gerečniku. Prva priložnost tudi za domače. Čez vrata je sprožil Gerečnik. Tudi izpostavimo, da se ta obračun igra v izjemno zahtevnih vremenskih pogojih. Piha izjemno močan veter, kar bi lahko povzročalo velike težave, predvsem obema vratarjema. Brek. Dobnik. Gerečnik. Podaljšal proti Dobniku, mešal se je Kraner. Gerečnik, na natančen priodaj žoge, umešal se Šnofl. Nesporazum v gostujočih vrstah. Habit. Kirbiš, Kirbiš vrača Kacu. Dobnik, Dobnik proti Kirbišu, a takoj v ogen pošilja Habita. Še vedno Habit,
biti v samostojni akciji, poskus predložka pred vrata, težave za gostujočo obrambo na koncu. Je žogo mirno pobral Jarh. Milec. Manjše težave je imel Milec, toda brez večjih zapletov za domačo obrambo. Habit je iskal Kirbiša. Jarh. Kac. Dovolj hiter breg, izjemno atraktivno preigravanje brega, na koncu pa oster prekršek Kranerja. Izjemno je sedaj to samostojno akcijo izpeljal kapetan domačih breg, priboril prosti strel svojemu moštvu. Izvedel ga bo številko 10, Miložič. Miložič se je odločil za strel na vrata Jarha, previsoko in brez večje nevarnosti za gostujočega vratarja. Brunček. Znova so domači visoko pritisnili na gostujočo obrambo, ki v teh trenutkih deluje nekoliko panično, predvsem, ko staršani visoko pritisnejo. Šnofl vrača Zormanu. Zorman je videl tekajočega divjaka, toda namero gostov je prebral vratar domačih Sagadin. Šnofl. Veliko prostora ima na levi strani Brunček. Šnofl se je odločil za samostojno akcijo. Na koncu prekršek Miložiča. Visoko čez vrata je sprožil Brunček. Milec. Kac, nespreten priudaj žoge Kirbiš. Sagadin je na desni strani iskal Kovačiča, pravočasno se je vmešal Divjak. Brunček. Habit vrača Milcu. Brek je želel zaposliti Kovačiča, na koncu avt za gostujočo zasedbo. Dobnik. V teh trenutkih so goste visoko pritisnili na
domačo zasedbo. Oster trk med tem dveh nogometašev. Kirbiš je trčil z gostujočim nogometašem številko 8 Sagadin, toda seveda brez večjih težav bo ta nadaljeval s tem obračunom. Kraner na desno stran proti Zormanu. Prekršek Miložiča. Majer je skoro šnofla, na mesto je bil Milec, Habit nekoliko na pamet, znova hitro do žoge gostje. Zorman. Žnuderl, brez prekrška Kirbiša. Tudi Žnuderl bo brez večjih težav nadaljeval s tem obračunom. Domači so športno žogo poslali v avt. Sedaj so z isto mero vrnili gostje. Habit. Dobnik proti Habitu, Habit vrača Milcu. Zaenkrat gostje dobro stojijo v teh obrambnih nalogah, čvrsto so se postavili, domači si še niso uspeli priigrati kakšnih večjih priložnosti. Gerečnik proti Kovačiču, v prepovedanem položaju se je znašel slednji. Dobnik. Gerečnik. Gerečnik in Brek sta poskusila z dvojno podajo, izbija Zorman. Miložič vrača Mesariču, taž znova do Miložiča. Kirbiš. Kac na desno stran proti Habitu. Gerečnik, manjše težave je imel Gerečnik, do posesti gostje, nesporazum tudi pri Jurovskem dolu. Brek in Kraner v dvoboju, tokrat uspešnejši branilec gostov.
kad je lepo videl na desni strani Habita. Koncu izbija Brunček. Milec mirno proti Dobniku. Kirbiš. Kovačić, Miložić. Pravočasno je izvrat Jarh. Miložić proti Kacu. Umešao se Mesarić. Habit. Pametno Habit, še vedno posesti desni bočni nogometaš Starš, Milec. Milec žogo v prostor proti Miložiću, toda v prepovedanem položaju se je znašel v ofenzivni vezi z domačih. Žnuder najvišji v skoku, iskal je Šnofla, Sagadin izbija. Brunček višji od Kovačića, Kirbiš. Dobnik vrača Kacu. Milec, Miložić, vrača Kacu, Dobnik. Nekaj prostora se odpira sedaj za Gerečnika. Gerečnik brez težav mimo Kranerja. Gerečnik je na drugi strani iskal Kovačića, toda previsoka podaja je bila to za slednjega. Knupleš. Knupleš in Kovačić. Milec. Milec je lepo videl tekajočega Gerečnika. Tokrat je Kraner dobro posredoval. Kac. Kac v bloku Zorman. V tem sedmem krogu je že bilo odigranih šest preostalih obračunov. V prvi MNZ Maribor, sedmi krog sta v petek odprla Radlje in Pesnica. Ekipi sta se razšli z delitvijo točk, glede na stanje na lestvici. So jasno te točke bolj veseli v taboru Radelj, Pesničani pa tako znova izgubljajo stik z vodilnimi. Imeli so tudi nekaj sreče, da so klubi pri vrhu, prav tako kot oni sami, izgubljali sila pomembne točke oziroma niso prihajali do zmag. Malečnik je doživel nov boleč poraz, tokrat je bilo boljše Pohorje z 2-3. Pohorci so še enkrat več dokazali, da so prišli v ritem in da lahko začnemo na njih resno računati, kar se tiče boja za najvišja mesta. Marle s hiše so pričakovano prišle do novih treh točk, tokrat so bili boljši od Dupleka z gladkih 0-4, Duplečani pa so iz kroga v krog v vse večjih težavah, Marles pa prihaja vedno višje,
in so vse bliže vrhu oziroma so že pri samem vrhu na drugem mestu, imajo enako število točk kot vodilni Miklavž, a slabšo gol razliko. Mesarič se je znašel v priložnosti pravočasno izvrati Jarh. Da zaključim prejšnjo misel, Miklavž je znova prišel na prvo mesto na domačem terenu, so premagali Brunšvik s 5-2, a rezultat ne pove, da je bilo za Miklavške Čmrlje bistveno teže, kot se je pričakovalo. Zeleni z Dravskega polja so na odmor odšli s prednostjo 1-2, a na to v drugem delu po izključitvi kar dveh nogometašev pričakovano povsem popustili in prejeli 4 zadetke. Pri Miklavžu se s tem zagotovo ne obremenjujejo, saj so ponovno tam, kjer želijo biti na samem vrhu. Koroški derbi se je končal nekoliko presenetljivo. V Mežici je akumulator večnemu rivalu Peci zadal boleč udarec. Mežičani so se v izjemno zahtevnih vremenskih pogojih veselili minimalne zmage z 2-1. Tako se je še enkrat več izkazalo na teh vročih obračunih dveh koroških rivalov, da stanje na lestvici ne pomeni praktično nič. Žnuder z obrata v bloku, obramba domačih, to bo udarec iz kota za Jurovski Dol. Na izvedbo tega kota odhaja številko 28 Žnuder, bomo videli, ali lahko gostje nevarne zapretijo iz tega standardnega položaja. Našel je Kranerja, ta pa je sprožil mimo vrat domačega vratarja Sagadina. Gerečnik tako je videl tekajočega Brega. Na mestu Zorman. Brunček. Rače pa so prišle do izjemno pomembne zmage z 2-0, so odpravili Marjeto, ki se po porazu proti Miklavžu nikakor ne uspe pobrati. Rače pa lezejo po lestvici navzgor ter počasi, a ustrajno prihajajo do svoje prepoznavne igre. Marjeta pa, če bo želela znova napasti vrh, bo morala čim prej najti formo iz začetka sezone, drugače se jim ne piše nič dobrega. Medtem prekršek gostujočega nogometaša nad kapetanom Starš Bregom. Kac, mimo vrat je sprožil Kac. Prekršek Mesariča. Brunček, dovolj hiter je bil Brunček. Kac. Kac proti Mesariču. Visoko so pritisnili gostje, na koncu pa nespameten prekršek Hagerja.
Milec. Milec, Milec proti Kovačiču, mešal se je Knupleš, Brunček, Kovačič pritiska na Brunčeka. Milec, Milec je iskal Kovačiča. Brek. Brek proti Miložiču v bloku. Majer. Udarec iz kota bo tokrat pripadel domačim nogometašem. Gerečnik proti bližnji vratnici, kjer se je odkival Brek, na koncu je žogo v še en kot izbil Žnuderl. Miložič, Miložič povratno podajo proti Milcu, ki je nastreljal vratarja Jarha. Izid ostaja nespremenjen, nič proti nič. Habit in Divjak v dvoboju, v pomoč Mesarič. Dobnik, Miložič, Miložič je pravočasno našel Kovačiča, Kovačič in Jarh ena na ena, Kovačič strelja in gol ena proti nič. Mirno so ta protinapad izpeljali domači in Kovačič je zadel za ena proti nič. Glede na videno, mislim, da lahko rečemo zasluženo vodstvo domačih. Prikazali so več, iskali so ta vodilni zadetek. Bomo videli, kakšen odgovor pripravljajo gostje, ali se lahko vrnejo v ta obračun. Miložič je visoko pritisnil na Kranerja, ta pa nekoliko panično žogo pošilja v avt. Teče 33. minuta v tem prvem polčasu, Dobnik. Dobnik mirno žogo vrača Kacu. Milec. Milec vrača Sagadinu. Milec. Prekršek Brunčeka nad kapetanom Bregom. Thank you.
Zorman. Nekaj vroče krvi je bilo sedaj na igrišču. To dobro račun se znova mirno nadaljuje. Omeša vse Mesarič. Veliko prostore ima na levi strani Mesarič. Kovačič. Kovačič proti Gerečniku. Ta na desno stran proti Bregu. Brek vrača Kacu. Domači so v teh trenutkih povsem prevzeli pobudo. Potem zadetku za vodstvo na 1-0. V prepovedanem položaju se med tem znašel Gerečnik. V uvodnih 6 krogih so nogometaši Jurovskega Dola vknjižili 1 zmago, 1 remi in pa 4 poraze. V prvem krogu so vknjižili svojo edino zmago do sedaj. Premagali so Brunšvik z 1-5, remizirali pa v prejšnjem 6. krogu na domačem igrišču z akumulatorjem 1-1. Med tema dvema obračunoma pa doživeli 4 zaporedne poraze proti Marle s Hišam z 1-6, Malečniku 9-1, Dupleku z 1-2 in pa vodilnemu Miklavžu s 3-0. Jarh pravočasno izvrat, na drugi strani pa starše v uvodnih 6 krogih 4 zmage in pa 2 poraza. Poraz so doživeli v prvem krogu na gostovanju v Mežici proti akumulatorju s 3-2 in pa v 5. krogu jih je ugnala Pesnica z 1-2. Premagali pa so Pohorje 0-4, Rače 2-0, Radlje 0-4 in pa Marjeto z 0-2. Dejansko domači nogometaši vsaj zaenkrat na obračunih, kjer so vknjižili vse 3 točke, še niso prejeli zadetka. Šnofl. Z roba kazenskega prostora se je odločil za strel Hager na mestu Sagadin. Nevaren strel je bil to Gerečnika. Na koncu se je z obrambo izkazal Jarh. No, udarec iz kota bo to za domače. Znova ga bo izvedel številko 19 Gerečnik. Težave ima kapetan domačih in kot vse kaže, je pred nami prva zamenjava na tem obračunu iz igre številko 17 zaradi poškodbe Majer. V igro pa prihaja številko 13 Tadej Gajser. Bomo videli, kaj ta zamenjava pomeni za gostujočo zasedbo. Gerečnik, Jarh iz vrat, Habit, še vedno Habit. Sagadin vrača Semilec. Kac.
Kac proti Dobniku, še vedno posesti Dobnik. Na levo stran proti Kovačiću, izjemno hiter je Kovačić. Še vedno Kovačić v samostojni akciji, morda je zamudil s podajo ali strelom na vrata. Hager. Še vedno posesti Hager. Žnuderl. Žnuderl je lepo v napadu našo Šnofla. Šnofl izenačenje ena proti ena. Izjemna akcija gostov v dveh potezah. So prišli do izenačenja. Med strelce se je opisal številko 9 Šnofl in gostje so se kar naenkrat vrnili v ta dvoboj. Domači tega zagotovo niso pričakovali, bili so boljši skozi celoten prvi polčas. Gostje so tu in tam pritisnili oziroma si priigrali kakšno priložnost, sedaj pa so eno izmed leteh izkoristili. Svoje mojstrstvo je pokazal Šnofl. Gre za bivšega reprezentanta futsala in dobitnika zlate žoge v futsalu leta 2006. To dobro tehnično znanje je pokazal v tem zadetku. Habit. Brek. Na levi strani se je v napad vključil Mesarič. Še vedno posesti Mesarič. Mesarič povratno podaja proti Kovačiću. Še vedno Kovačić, 2-1. Hitro so domači znova prišli do vodilnega zadetka. Tokrat pa lapsus v brambi gostov in zgolj eno minuto oziroma dve so domači potrebovali za nov zadetek in novo vodstvo v tem prvem polčasu. Žnuderl, Žnuderl proti Knupležu. Gajser vrača Brunčku. Vidimo, da sta Brunček oziroma da je Brunček po odstopu Gajserja odšel na štoperski položaj oziroma na položaj centralnega branilca. Gajser pa se je preselil na levi bočni položaj. Habit, še vedno Habit, vrača Dobniku, ta znova do Habita, Miložić, napaka Miložića, Šnofl, nevarno je znova sprožil Šnofl. Ajde Janika, igramo, igramo! Brek proti Dobniku, ta lepo proti Kovačiću, priložnost ima za hetrik Kovačić. Kovačić tokrat se je z obrambo izkazal Jarh. Nove težave v gostujočih vrstah tokrat. Je nekoliko nerodno padel Zorman. Zorman.
dobro, ajde. Igramo. Kutu se kaže, bodo pri gostih znova primorani menjati. Glavni sodnik je med tem opiskal konec prvega polčasa. Domači na odmor odhajajo zasluženo prednostjo 2-1. Mislim, da smo v tem prvem delu spremljali zelo zanimivo nogometno predstavo. Nekaj priložnosti smo videli na obeh straneh. Prvi zadetek pa je padel v 32. minuti, ko se je med strelce opisal Kovačič na 1-0, na to izenačenje gostov v 41. preko Šnofla. Rezultat prvega dela pa je v 42. postavil Kovačič in kot že rečeno, na odmor domači odhajajo s prednostjo 2-1.